Danes se nahajava na Fordovi novinarski predstavitvi dostavnikov in na začetku bi rada z vami razčistila glede imen. Kako ima Ford svojo strukturo poimenovano? Zdaj tako, imamo tranzit pa turnejo. Tranzit je bolj delavski kombi, kar pomeni, da lahko notri date kakšna paleta, se pravi ena ali pa dve, odvisno od različice. Potem imate pa turnejo, ki že v bistvu ime namihne, da je bolj touring orienta. Se pravi, bolj za družine, pa mogoče tudi v bistvu za kakšna manjša podjetja, ki ta avto uporabljajo tudi za osebne namene. Se pravi, čez dan voste noter kakšno paleto, ampak ima pa še zmer dve vrsti sedežev ali pa celo tri. Če se spomneš, mi da sem imela v bistvu en prvih Fordovih avto, ki sem ga imela na testu, je bil Tourneo. Tourneo Connect, ja. Tako, in tisti je imel v bistvu celo tri vrste sedeža in tudi ta zdaj prenovljen ima opcijo sedmih sedežev. In če spomneš, ona funkcija, da bi vrgel ven drugo vrsto sedežev, je bila res idealna, ker potem je v bistvu tukaj še ena četrta izvedenka, limuzina. Ker imaš potem res celega boga placa za noge. Pa zdaj tako, še zmeri, če zberete tale družinska varianta, lahko sedeže zložite v ravno dno in še zmeri date evro paleta noter. A ni idealno. Tole za mano je Transit Connect furgon in je čisti delovski avto, zdaj pa pogledamo, kaj je generalno novega pri teh avtih. Prva stvar, ki je mene zelo pritegnila tukaj spredi, so te nove luči, ki so v bistvu malo bolj špičaste in zdaj lahko doplačate tudi za LED dnevne luči, pa ksenon luči, ki so v bistvu malo bolj varne, pa tudi lepš zgledajo na tem avtu. Pa pri sprednji liniji maske sledijo tistemu večjemu dostavnemu vozilu, ki so ga vozila nekaj cajta nazaj, tale linija X. Pri Fordovih avtih zmeri poudarjajo tiste njihove pomembne vozne lastnosti in tudi tukaj obljubljajo pri temu, da so v bistvu skrd avto, ne kot dostavno vozilo. Pa kaj je še kaj novega? V bistvu bolj stvari, ki pomagajo vozniku, da se bolj udobno pa bolj varno pele. Med drugim je na voljo za doplačilo zdaj tudi samodejno bočno in ozvratno parkiranje. Pa radarski tempomat, pa inteligentno branje prometnih znakov. Pa še Active City Stop, tako da v bistvu v mestu zaznava tudi pešce pa kolesarje, da ne pride do kakšnega neželenega naleta. In glede na to, da je tale bolj namenjen za mestne oziroma tiste bolj ozke ulice, idealno. Pa glede na to, da je Ford poudarja pomembnost teh malih podjetij, ki se nahajajo v centru mesta, obstaja še manjša različica in sicer Kurir, ki je še bolj idealen za kakšne ozke ulice, Piran ali pa Ljubljana. Poleg vse udobnosti pa odlagalnih površin, ki jih nudi tale avtko, so poskrbeli tudi za bolj trpežne materiale, kar pomeni, da se po daljši uporabi ne bojo sedeži tu hitro znucali. In ker Ford cilja tudi na malo mlajše uporabnike, je ta avto lahko opremljen tudi z veliko tehnologije. Med drugim tudi Sync 3 z zaslonom na dotik, ki je tudi povezljiv z Apple CarPlayem pa Android Autom, pa tudi brezžično polnjenje mobilnega telefona je na voljo. Skoraj vse, kar si zmisliš. Če pa avto ni opremljen s Sync sistemom, se pa vzvratna kamera pokaže kar tukaj na vzvratnem zaslonu. Kar pa tudi ni slabo. Tiva se že vnaprej upravičujeva, če sva karkoli pozabila povedati. Ampak tale avto ima toliko različic, da ne moramo dati vseh ven vlog. In se že res veseliva enega testa, pa naj bo to s takim delavskim ali pa tistim bolj potniškim. Delavski! To je to. Subscribejte, če še niste, pa se vidimo v naslednjem vlogu.